Porod je za žensko hud stres, še posebej prvi. Pa tudi ni nujno, da se materinski instinkt pojavi takoj. Ne veste niti, ali bi ga hotel ali ne. Seveda ga hočem, to je moj otrok. A, res? Ne zgleda tako. Za rojstni list, rabam ime otroka. Ivan. Pa kako Ivan, nisva rekla, da bo Tares. Sva, ampak tebe ni bilo zraven. Sem bil sem v čuzi, ja mislim, da tam talajo porodniške. Poznate Roka Kratopila? Kdo je to Rok? To je njegov otrok. Kaj si rekla? Moram poklicati, razumeš, ne vem, kje je Ivan, ne vem, kam se ga odpeljala, razumeš, nič ne vem. Vem, da te skrbi za Ivan, ampak verjem mi, da je vse v redu. Ivan je moj. Nimate pojma, kako to zgleda. Za otroka se v te morala bolj potruditi. Kje pa je mali? V varni hiši. Kakšni varni hiši? Moš iti noter! Dejte mi Ivana nazaj. Daj mi Ivana, pička ti materna! Daj mi ga! Pomir se, ženska neumna, pomir se! Sej se pomirjena!